Jaz sem že v centru, čakam kolegico, ne bom pa videl kjero. In sicer danes je prav poseben dan, šel bom po centru in bova iskala kose oblačil, katere bova potem reusala in bova naredila nekaj čist crazy. Je fino, kaj je Marko mesto, ne? Ja! Kdo je pa pršu? Maja. Maja. Kaj sta neko bolanco me pripeljala, ej? Tada! Ok, casting couch je ready. Evo, te stvari so nabrala v thriftu, tako da zdaj pa gremo ustvarjati. Maja jih bova posprejala. Mala stvari za tekstil. V bistvu bova naredila eno forico, ki tako malo zmečkaš material in sam posprejaš čez in pride tak, malo pride efekt. To sem si sama zmislila. Let's get to work. Maja, hvala ti, ko boš naredila končno Marka Mobile tako special. Da ne samo v glavi, ampak še tako visual. Posebne hlače za posebnega fanta. Ja, si že veš, ko me že od mehenga poznaš. Ja. Cheers. Damn. Prvi stage končan. Zdaj greva pa razrezat. Ne, ne razrezat. Kje si ti, Marko? Zdaj bova Marko malo skrajšala hlače, ker je mehen. Premehen. Moda nikoli ne počiva in ne spi. Treba je tudi kdaj nahraniti, a ne? Kupaj že dam, stari. Je to pa hitrej šivi, a ne? Pa on šu. Evo, to je to. Dan deal. Prosim. Hvala, Mark, kaj deliš z nami svoje znanje. Ja, ja. Še zadnja lukna. 3, 2, 1. Uiii, happy new birthday! Nisi to happy, ko sem jaz, no. Zdaj pa še zadnji dodatek. Je pa še tale smilov patch. Kaj se ga pa sam gor polika. Tako da bo zdaj... Ja, tale. Mark, z novimi hlačami. Kje pa ste, ha? Tok sem nerealno nahajpan, da je bila moja dizajnerka Maja, ki je res tok nerealno, brutalno, hudo mi je naredila cele hlače. Tako da upam, da je bilo tudi vam všeč, pa se vidimo zelo kmalo, ko bom še sam si naredil svoje hlače, tako da stay tuned.